Vsi tisti, ki nas spremljate, veste, da so prava navdušenca nad avti. In če ste to tudi vi, pol je tukaj prava stvar za vas. Tudi letos so pripravila svoj koledar cestnega dirkača in tudi letos je nekaj posebenega. Najdete ga v spletni trgovini, na vse izdelke, vključno s koledarjem, pa so v bistvu pripravila 10% popust. In pa brezplačno poštnino. Zdaj pa sam še pokažem en mini sneak peek koledarja, takole zgleda. 12 hudih avtov tudi letos. Spodaj v komentarju oziroma v opisu imate celoten potek, vse povezave in vsa navodila, kako naročiti, kakšna je koda za popust in kaj vse morate narediti. Bozicnih 10. Pa da se malo premakne v nazaj noter na suho, da ta koledar slučajno ne bo že poškodovan, še preden ga kdo kup. To je že najno tretje leto, odkar delava ta koledar cestnega dirkača. In v bistvu to delava zato, ker enostavno avtomobile obožujeva. Živa v tem res. Tako, ja. In pa da dava tudi vam kakšno možnost, da mogoče ta koledar komu podarite, ali pa seveda, da si ga kupite samo zase. Zaloga je v bistvu omejena, ker gre to v bistvu iz najnih prihrankov. Tako, ampak da se trudva in probava, da doseže čim večja, oziroma da jih bo čim več lahko dobil. Tako da ne predolg čakati, tako kot sem povedala, koda za popust je v opisu, povezava za naročilo je tudi v opisu. Če boste pa zraven naročili še karkoli drugega iz spletne trgovine, pa popust prav tako velja na celoten nakup. Tako da upava, da vam bo všeč. To je pa to. Pa hvala, da naju spremljate. No? Super ste.